3. Svet večer so pa sveti trije kralji. Noč pred svetimi tremi kralji so v starodavnih časih imenovali svetla noč. Takrat mora v hiši goreti luč, kot ostanek predkrščanskih obredi, ki so hoteli nuditi dušam rajnikov ob njihovi vrnitvi na nekdanje domove svetlobo in toploto. Tečas se pa spjače pa prtnik. Če tak velik lejbec, da gre komaj v peč. Na sredah lejbca sedi ene lejtenca, tista, ki bo ne naslednje lejto. Akol se naredi krona, pole pa še vse sorte take kraske iz nekvašenega testa. No, za troke so naredili pa tudi take z vsadega na majhen paprtniček. Gospodija, tista, kjer je ta paprtnik pekla, je bila vesela, da je paprtnik mal počil, zato je rekel, da se je nasmijal, da ga bo še doslej pekla. Prišli smo, sveti trije kralji, našli smo, Jezuska v stalci. Nima zibelke, nima posteljce, samo revne jaslice. Starodavno praznično izročilo 6. januarja slavi novo rojstvo boga Dioniza, zavetnika rodovitnosti in vina. No, na svetih trih kraljih zvečer smo spet krapili, mali spet tri rožen krajance in na mizi je bil ta paprtnik. Drugi dan smo prišli od maše, je pa ate, vsak mi nadrezal en velik kos paprtnika. In na trot smo tli imeli čim večje kose, zato ker so dejali, košnar kos tistega paprtnika boš pajil, to boš on imela iti zrastu. In še tu, če si od sedmih gospodi paprtnik pa kjus, si bil tislej tu tako močan, da ne mogu nešče premagati. A drug ne, če smo se kaj ravsel pa kaj tacega. Tako da smo kar še pri sosedih dobili malo za pakjuset tistega paprtnika. Za tri krale so še dve druge vojske hadil kalednaki. Koledovanje svetih treh kraljev sega prinesel tradicijo 17. stoletja in sodi v okvir mestnih šol. Srednjeveška pobožna domišljija je priljubljene Kasparja, Melchiorja in Baltazarja upletala v prave igrokaze. Hišni gospodar pa je vsako leto znova skredo napisal začetnice njihovih imen na hišni prak in jih oklenil z letnico. A troca pa je li, so se tudi čas napravili se Melchije pesenca, no odrasli so pa tudi cije pesen zapeli. Vsake hiš so zapeli ano pa dvaj kitici in poj so jih pa obdarvali gospodije. Glavno so jim dajali zdaj zadnje cajte denar, ne, prej pa tudi kakšne klobase, pa kaj tazga. Trije modri, trije krav, so Jezusa iskal, so ga iskali, so ga našli, v štalici Betlehemski. Three.
modri trija kral, so Jezusa iskal. So ga iskali, so ga našli, u štalici Betlehemski. Tretji kral, od kje si doma, Semski ste dežele, kje sonce dol gre. Semski ste dežele, kje sonce dol gre. No, sveti trije kralji se tazadi božični večer. Jaselce so lepo postavljene, še de svajčince, ob svajčinci smo jih pa podarili in spet spravili za naslednjo leto.